glasbeni utrip. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, pozdravljeni. Danes poročamo o sklepnem koncertu Festivala Ljubljana, na katerem je nastopila Marta Argerič, in Festivalu Tartini, ki se je sklenil to nedeljo. Danes, 11. septembra, pa se začenja še Festival Maribor. Bili smo tudi na četrtem koncertu iz cikla Harmonija Concertans, na katerem so izvajali komične kantate Čestija, Ferrarija, Frescobaldija, Girama, Monteverdija, Rossija in Storačeja. Na koncertu švicarskega Concept Store kvarteta, ki je predstavil krstni izvedbi slovenskih skladateljev, ter na baletni predstavi za otroke in mladino Mali princ. Ob koncu oddaje bomo še napovedali pestro glasbeno dogajanje in abonmajske cikle prihajajoče sezone v Cankarjevem domu. Robert Markoč in Dejan Juravič vas vabiva v svojo družbo. V Galusovi dvorani Cankarjevega doma v Ljubljani se je v torek, 3. septembra, sklenil 72. festival Ljubljana. Na koncertu je bila tudi Apolonija Gantar. Letošnji ljubljanski poletni festival se je končal s koncertom Orkestra Slovenske filharmonije pod taktirko Charlesa Dutoya, švicarskega dirigenta, ki ga slovensko glasbeno občinstvo pozna zelo dobro, sodi pa med najbolj ugledne dirigente današnjega časa. Med drugim je prejemnik zlate medalje Kraljeve filharmonične družbe, ki jo od leta 1870 podeljujejo le najbolj izvrstnim glasbenikom. Izvrsten in nepozaben pa je bil tudi tokratni koncert, najbolj seveda zaradi slovite argentinske pianistke Marte Argerič, ki je v interpretaciji koncerta za klavir in orkester v G-duru Morisa Ravela ponovno očarala svojo neverjetno poustvarjalno močjo, pa tudi s pretanjenim glasbenim izrazom in tehnično popolnostjo. Navdušenim poslušalcem, ki so jo nagradili stoječimi ovacijami, se je zahvalila še z dvema dodatkoma, z govoto iz angleške suite številka 3 Johana Sebastiana Bacha, pri kateri smo občudovali lepoto, čistost zvoka ter slogovno artikulacijo, in skladbo Vihra sanj iz fantazijskih skladb opus 12 Roberta Schumana, pri kateri je Marta Argerič še enkrat potrdila svojo vrhunskost in virtuoznost. Pod prepričljivim, zanesljivim in energičnim vodstvom Charlesa Dutoya pa je blestel tudi orkester Slovenske filharmonije, celo tako zelo, da bi težko izpostavili posamezne sekcije. Poleg Ravelovega koncerta v G-duru za klavir in orkester smo v začetku slišali še lirično, z romanticističnimi čustvi prepleteno suito Peleas in Melisanda Gabriela Foreja. Koncert pa je zaokrožila veličastna simfonija številka 9 v E-molu iz Novega sveta Antonina Dvoržaka. Bilo je odlično, kot je bil odličen in vrhunski program ter izvajalci Festivala Ljubljana v letošnjem poletju. Thank you.
V nedeljo se je s koncertom kvarteta Konstance v križnem hodniku minoritskega samostana v Piranu končal letošnji 23. festival Tartini. Ta je ponudil 7 koncertov, ki so se zvrstili v Piranu in v Kopru, vključil je perspektivne mlade glasbenike in ponudil koncerte uglednih glasbenikov na najvišji mednarodni ravni. Vtise sta v reportažo strnila Simona Muličnik in Tone Jurca. I solisti Veneti, Il Terzo Suono, novi komorni orkester Ferruccio Busoni, Pierre Laurent Bouchala in Constanze Quartet, vmes pa Tartini Junior z Nežo Kliner, Carlo Maria Paulezu in Markom Boronkeljem ter duom Moka so ustvarili Tartini Festival 2024 in v vročih večerih, v čudovitih ambijentih ter iskrenem komornem vzdušju pričarali enkratne, neponovljive in zapomljive dogodke. Tartini festival je ob festivalu Radovljica med vidnejšimi v državi. Premišljen, prefinjen, eleganten, iskren, muzikalen, skrivnosten, intimen, preprost in v dušo segajoč. Vsem se je izkazal tudi letos. Tako se je zahvalil Massimo Belli, umetniški vodja novega komornega orkestra Ferruccio Busoni, navdušenemu občinstvu v križnem hodniku minoritskega samostana Sveti Frančišek v Piranu. Prva violinistka in solistka tega večera, Giada Vizentin, je igrala na violino mojstra Giuseppe Tartinija ter dokazala brezčasje, tako glasbila kot glasbe in tudi duha izjemnega glasbenega mojstra. Tartinijeva violina je zvenela kar na 3 festivalskih koncertih. V Tartinijevi hiši pa je nastopil francoski pianist Pierre Laurent Bouchala. So beautiful house because it's full of memories. Tako lepa hiša je polna spominov, polna glasbe in polna duha. V čast mi je, da sem tu in sem zelo srečen. It's a pleasure to be here and I'm very lucky to be here.
pravi pianist Pierre-Laurent Charlat, ki je v Tartinijevo hišo prinesel drugačno, novo, poglobljeno in filozofsko utemeljeno interpretacijo Beethovnovih sonat. Ne le to. Z občinstvom je ustvaril pristen stik, pojasnil svoje videnje partitur, okoliščine, v katerih so nastale, Tartinijevo hišo pa je napolnil z Beethovnovo zvočnostjo ter ustvaril občutek, kot da je skladatelj sam med nami. Tartini festival že 23. leto ustvarja ekipa treh ljudi. Umetniška vodja Jasna Nadles, programski vodja Milan Vrsjakov in odgovorna za stik z javnostjo Slavica Cucakov. Jasna in Milan sta skupaj z Elen Braslavski člana zasedbe Il Terzo Suono, ki si je imena del po Tartinijevi glasbeni dediščini, kot pojasnjuje flavtistka Jasna Nadles. To ime je ansambl dobil po fenomenu, ki ga je Tartini odkril, in to je tretji ton. Zato se nam je zdelo, da moramo izbrati ime, ki bo na nek način povezano s Tartinijem, in zato je tretji ton, ki je Il Terzo Suono. Tartinijevo obdobje baroka je v jedru tega festivala in močno ga je utemeljil prav koncert zasedbe Il Terzo Suono. Prepričljivo, suvereno, z odličnim razumevanjem baročne manire so zvenele sonate in partita Antonija Vivaldija, Benedetta Marcella, Georga Filipa Telemana, Giuseppe Tartinija, Georga Muffata in Georga Friedricha Händla. Ne le, da je bil v teh dneh močno z nami Giuseppe Tartini, bil je tudi Ludwig van Beethoven in množica drugih baročnih skladateljev. Tartini festival je na obali prepoznaven po svoji kakovosti, veseli smo ga in težko pričakujemo naslednjega čez leto in dan. V sredo, 11. septembra, se začenja 17. festival Maribor. Koncert ob odprtju je tudi prvi koncert simfoničnega cikla orkestra Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Neposredni prenos boste lahko poslušali na valovih programa Ars in Radia Maribor. Prispevek Tjaše Krajnc. Otvoritveni koncert bo vodil novi umetniški vodja festivala Maribor in virtuozen klarinetist Mate Bekavac. Program 12 koncertov je zasnoval širokim pogledom po različnih življenjskih in glasbenih poteh, tudi manj znane ali pozabljene glasbe. Kljub zgodovinskim in družbenim razlikam so glasbene korenine na letošnjem festivalu povezane in prepletene z Mariborom. Mate Bekavac. Poskušam ozavestiti tudi te korenine in Maribor je mesto, kjer je ta koreninska gruda zelo razvejana in pestra. In moja želja je bila poskušati čim bolj vplesti mesto in mu dati tudi en poklon, tako da sem poskušal najdeti en tak program, ja, kjer naj bi bil en tak DNK Maribora, rečemo temu noter zajet. Se pravi, največja koncentracija je na slovanskem, na avstro-ogrskem, na Balkanu. Imamo nekaj tudi še unih daljnih korenin, kjer so še iz srednjega veka in povezanim z judovstvom, ki je zelo močno bilo takrat v Mariboru. Tako da en tak daljnosežen in obširen pogled, ki pač zajema zgodovino, ampak tudi je odsev današnjega časa. Slavnostni otvoritveni koncert bo odprla orkestrska plesna miniatura Vožnja po Pratru avstrijskega skladatelja Maxa Schönherja, ki se je rodil v začetku 20. stoletja v Mariboru. Sledila bo koncertantna simfonija za violino, violo in orkester v Esduru avstrijskega klasicista Wolfganga Amadeusa Mozarta, v kateri bosta kot solista nastopila virtuoza iz Madžarske, violinist Barnabas Kelemen in violistka Katalin Kokaš, že znana gosta slovenskih koncertnih odrov.
Drugi del koncerta bo v znamenju slovanske glasbe, ki jo je pod vplivi ustvarjene v Združenih državah Amerike napisal češki skladatelj Antonin Dvoržak kot obsežno štiristavčno simfonijo iz Novega sveta, v njej pa prepletel tudi elemente ameriške glasbe z značilnostmi zahodnoevropske glasbene tradicije in motivi češke ljudske glasbe. Na festivalu Maribor bodo do 22. septembra izvedli koncerte komorne in orkesterske glasbe različnih obdobij z vplivi avstro-ogrske dediščine, madžarske in romske glasbe ter balkanskih glasbenih značilnosti. Predstavili se bodo številni glasbeni virtuozi, med katerimi omenimo godalce kvarteta Kelemen, trobilce kvinteta Sibras, pianistko Adriano Magdovski ter izvrstne soliste in komorne glasbenike iz slovenskih simfoničnih orkestrov, ki bodo igrali v festivalskem orkestru MB Banda. Medsebojno povezan večkulturni prostor bodo predstavile tudi izvedbe glasbenih del sodobnih ustvarjalcev Aleksandre Verbalov, Pierra Tilluaja in slovenskega skladatelja Leona Piršta z novim muzikalom Ponočnjak na besedilo Janeza Usenika. Oplemenitile pa ga bodo tudi klavirske zgodbe z Mariborom povezanih skladateljev od Lista in Wolfa do sodobnih ustvarjalcev. Četrti koncert 14. sezone cikla Harmonija Concertans, stara glasba na Novem trgu, je v sredo 4. septembra v Atri ZRC v Ljubljani po poletnih počitnicah spet privabil številno zvesto občinstvo. To se je lahko tokrat prepustilo sporedu s povednim naslovom, komične kantate 17. stoletja. Z koncerta poroča Tisa Mrhar. Počakajte, zdaj bom pela. Že igram. Medtem pa mi povejte, kakšno skladbo si želite. Hočete kaj o ljubezni, jezi, ljubosumju, očitajočem ali častnem odhodu? Naj bo pesem polna obrekljivosti? Naj bo razburjena, melanholična, nežna? S temi uvodnimi verzi kantate Aspettate, adesso canto, Počakajte, zdaj bom pela, Antonija Čestija, je zbrano občinstvo v atriju ZRC SAZU pozdravila Helena Bregar, gostja četrtega koncerta cikla Harmonija Concertans.
Ta že 14. sezono ljubiteljem starejše glasbe razkrinja izoblikovane in strokovno utemeljene koncertne sporede. Tokrat se je posvetil predstavitvi več komičnih kantat 17. stoletja ter uveljavljena domača glasbenika Domna Marinčiča in Tomaža Sevška na odru povezal s sopranistko Heleno Bregar. Glasbenica poljsko-slovenskega rodu je študirala na Poljskem in v Franciji. Uveljavila se je kot operna pevka, gostovala med drugim v Pariški filharmoniji in sodelovala tudi z mnogimi evropskimi ansambli. Tokratni spored komičnih kantat je Domen Marinčič pravzaprav ustvaril prav za njo. Spored sem v bistvu sestavil za Heleno Bregar, našo solistko, se pravi sopranistko, s katero smo sodelovali že predlani. In sicer v Albinonijevih intermedzih Vespetta in Pimpinone in se je izkazala kot izjemna igralka z takim komedijanskim talentom. In sem potem pomislil, ker sva nekaj razmišljala, da bi se videla naprej še kaj sodelovali. In sem v bistvu ta spored tako sestavil, se mi zdel tukaj veliko priložnosti za vse možne vokalne, tudi akrobacije in domislice in tudi igralsko je, mislim, da je zelo ustreza ta spored. Program je torej predstavil kar 6 komičnih kantat iz obdobja baroka, mednje so bile uvrščene tudi instrumentalne skladbe, ki so v izvedbi Marinčiča in Sevška prijetno razgibale večer. Na njem je seveda glavna vloga pripadla Heleni Bregar, ki je zbrano občinstvo očarala z agilnim in svetlim sopranom, predvsem pa tudi s prepričljivim dramskim nastopom. Ta je zvesto sledil kompozicijam kantat polnih komičnih elementov in humornih besedil. Organizatorji koncerta so zato poskrbeli, da so kantate spremljali slovenski nadnapisi, za prevod katerih je poskrbel Domen Marinčič. Besedila se v italijanščini, zato rabimo nadnapise, in je zelo pomembno, se mi zdi, pri takšnem sporedu, da ga ljudje res razumejo, ker drugače poslušamo samo neke melodije in potem, če nekaj ne štima, v bistvu je nekaj malo čudno, v resnici je pa seveda povezano z besedilom, ker se nekaj pove, kar je šlo morda narobe, kot ena struna poči ali pa je nekdo nesrečen, so potem neki čudne tonalitete, neki čudni toni, in če človek ne razume besed, potem nekako to vse skupaj nima smisla. Kakšne pa so bile izvedbe takih skladb v času njihovega nastanka? Dan danes poslušalce omejujejo mnoga rigidna pravila koncertnega bontona, a v času nastanka takih komičnih kantat so se te zagotovo izvajale v bolj sproščenem vzdušju. Odkrito jih je spremljal tudi smeh, ki si ga danes na koncertih klasične glasbe ne dovolimo izraziti. Gotovo, to v bistvu ta koncertni format je sicer obstajal, tako presenetljivo, ampak recimo s tem aplauzom ali pa ne aplauzom ali pa komentiranjem, vseeno nekoliko drugače, tudi še v bistvu ne toliko daleč nazaj je bilo glede tega nekoliko drugače, se pravi, je bilo več aplauza, tudi če je nekomu kakšna pasaža posebno dobro uspela, so jo ljudje nagradili z aplauzom kot na kakšnem džezovskem koncertu. In kako je pa tole zvenelo, bi pa človeka zelo zanimalo, se pravi, mene bi zelo zanimalo, gotovo čisto drugače. Moramo si predstavljati, da je bila ta glasba takrat sodobna, se pravi, čisto na novo napisana, aktualna in tako naprej. Zdaj pa nekako nekaj obujamo in poskušamo ugotoviti, kaj je nekdo nekoč mislil. Na koncu koncerta, v katerem teče beseda, je občinstvo nastopajoče nagradilo s toplim aplavzom, potem pa so se izvajalci poslušalcem zahvalili z iskrivim dodatkom. Ob spremljavi Tomaža Sevška in Domna Marinčiča je Helena Bregar izvedla Brez strahu ta gost, Marka Antoana Charpentieja. Izvrstna sopranistka je dodatek na koncu zapeljala še v nekoliko sodobnejše vode, saj je zadnji del baročne kompozicije začinila s skatom, džezovskim petjem nesmiselnih zlogov na improvizirano melodijo. J'y vois tirer six
V okviru koncertne serije Free Forma je prejšnji torek v ljubljanski Trnovski cerkvi svetega Janeza Krstnika gostoval Concept Store Quartet, švicarska zasedba specializirana za sodobno glasbo. Predstavili so program povsem novih del, ki je vključeval tudi novosti slovenskih skladateljev Tilna Lebarja in Uroša Rojka. Več pa v prispevku Primoža Trdana. Mednaroden, v Švici baziran kvartet, v katerem igra tudi slovenski harmonikar Nate Grm, je v okviru krajše turneje predstavil program Reset, s katerim so želeli vzpostaviti konceptualno ponastavitev, torej nov začetek, ki se lahko zgodi kot odziv na preobilje stvari, tudi potrošnje, v splošnem pa sprejemanja preobilja informacij, čemu lahko sledi ustavitev in obrat preobilja v nasprotno, a pozitivno silo. Po nastavitev lahko razumemo tudi kot obrat od gostote sprejetega materiala v delih mnogih sodobnih skladateljev in v tem smislu je bila osrednja točka programa novo delo slovenskega skladatelja Tilna Lebarja, ki se je uveljavil tudi na Nizozemskem. Njegovo deveto delo iz cikla Liman se znova vrača k ideji cikla, k antropološki kategoriji prehodnosti, umestnosti, ter k izkušnji prisotnosti v tako imenovanih liminalnih prostorih, zapuščenih urbanih okoljih. Tokrat prostor Trnovske cerkve ni poudarjal te teme, seveda, če se izognemo interpretaciji izven glasbe, je pa s podmevanjem ponudil prostorsko-časovne koordinate, v katerih je Lebarjev Liman številka 9 deloval kot izjemna zvočna skulptura s kontinuiranim zvenenjem, ki se širi v različne smeri in na koncu kljub umestnim monotonim delom pusti vtis spremljanja kompleksno modelirane zvočne oblike. Nadaljevanje je z vzorci samosabotaže, Patterns of Self-Sabotage, Eileda Smitha, nadaljevalo tovrstne nastavke, ko so se rezek, intenziven feedback in hrupni robovi v prostoru zmehčali v nekoliko drugačno izkušnjo, kot jo je skladatelj sicer verjetno predvidel. V drugem delu večera sta sledili dve deli, katerima je prostor
več vzel, kot pa dodal. Nadaljevanje cikla Odtekanje časa Uroša Rojka je še dobilo skoraj obredno naravo odgovarjanja med instrumentalnimi nitmi in posnetki galebov z utripanjem velikega bobna postavljenega v ozadje. Delo barve so kot spomini drugih barv, Colors are like memories of other colors, številka 2 v Švici delujočega avstralskega skladatelja Paula Clifta, pa je izgubilo veliko teksturnih detajlov in pretakanja med živo izvedbo in elektroniko. Delo, ki se z dinamičnimi barvami kvarteta odziva na Schubertovo Stabat Mater v emocionalnem in bogatem teksturnem smislu, bi si želeli še slišati v okolju z več možnosti nadzora nad razmerji med glasbili do elektronike in obratno. Vendar pa je gostovanje zasedbe Concept Store Quartet dalo enega bolj bogatih in presenetljivih koncertov sodobne glasbe v zadnjem času, tudi s predano realizacijo elektronike Tilna Lebarja pri vseh štirih delih in očitno velike predanosti štirih mladih instrumentalistov, ki so svojimi tematskimi premisleki in prilagodljivo igro že vrhunski interpreti nove glasbe. Na odru SNG Opera in balet Ljubljana so prejšnji petek krstno izvedli balet za otroke in mladino Mali princ, ki je nastal po istoimenski priljubljeni noveli o radovednem junaku z posebnega planeta, pisatelja Antoana de Saint-Exuperija. Pod koreografijo se je podpisal Lukas Cušlak, izvirno glasbo je prispevala skladateljica Aleksandra Naumovski Potisk, dirigent pa je bil Ayrton de Simpelar. Katja Ogrin poroča, da je krstno izvedbo občinstvo pospremilo z bučnim aplavzom. Da bi videli, moramo gledati s srcem. Je ena od modrosti zgodbe o Malem princu, ki se je pretekli petek v baletni različici premierno odvila na odru Ljubljanske operne in baletne hiše. Vizualno privlačna, glasbeno barvita in gibalno zgovorna predstava je navdušila otroke in otroke po srcu. V baletni zgodbi sledimo pilotu, ki strmoglavi v puščavi in tam naleti na malega princa, s katerim doživita številne pustolovščine. Te pa naslavljajo teme, kot so osamljenost, prijateljstvo, ljubezen in izguba. Teme, ki so danes še kako aktualne. Čeprav baletno delo neposredno nagovarja najmlajše občinstvo, je neizogibno dejstvo, da zgodba Malega princa privlači tudi odrasle, ki si prav tako prizadevajo v iskanju očem nevidnega bistva. Umetniški direktor ljubljanskega baleta Renato Zanela je tisti, pri katerem je zamisel o baletu Mali princ zrasla in naposled dobila priložnost za izvedbo. O ustvarjanju za najmlajše občinstvo takole pojasni. Please don't think that. Prosim, ne glejte na balet za otroke kot na nekaj, kar je manj pomembno ali manj vredno. Nasprotno, sam menim, da je izjemno pomembno ustvarjati balet za otroke, saj jim tako ponudimo prvi stik z gledališčem, kar ima lahko nanje dolgoročne pozitivne posledice in lahko gledališče zleze pod kožo. In prav zato mi je bilo tako pomembno, da zamisel o baletu Mali princ izpeljemo. To vidim kot veliko naložbo. Naložbo v človeka. Tako Zanela. Koreografijo je zaupal dolgoletnemu plesalcu ljubljanskega baleta, priznanemu solistu in koreografu Lukasu Cušlagu, ki se po številnih krajših koreografijah prvič podpisuje pod celotno baletno predstavo. Občutke ob tej ponujeni priložnosti Cušlak takole opiše.
Najprej sem bil zelo vesel in takoj zatem sem bil tako malo, Mali princ vseeno je zelo, zelo kompleksna in ne prav linearna zgodba. Likar prej me nekdo vprašal, če pač to je otroška predstava, oziroma predstava za otroke, je, ja. Tako kot je tudi knjiga za otroke. Ampak vsi, ki smo prebrali to knjigo, vemo, da to ni knjiga za otroke, to je knjiga za vse, to je zgodba za vse in tudi predstava, upam, da je predstava za vse. Cušlak še pove, da ga Mali princ vsak dan opominja na tisto, kar v življenju resnično šteje in ga navdihuje, da sledi svojim sanjam, da mu pomaga ceniti vse, kar že ima. Literarna mojstrovina je doživela nešteto prevodov in bila v vizualni, odrski in filmski ustvarjalnosti navdih mnogim. V svojem koreografskem prvencu Cušlak pokaže razumevanje gledališke pripovednosti in ciljnega občinstva. Z dramaturginjo Tatjano Ažman je ustvaril plesno pripoved, ki navduši tudi tiste, ki zgodbe ne poznajo. Predstava je nastala kot kolektivno delo. Umetniki pa želijo s predstavo občinstvo vseh generacij popeljati v, kot pravijo, gledališče planeta, v čaroben svet in tudi v vsakdanje življenje. Na premieri so nastopili Lukas Bareman kot pilot, Marin Ino v vlogi malega princa, Nina Noč kot vrtnica, Erika Pincano kot kača, Filippo Jorio kot lisica, Mateo Moreto in Njuki Seki kot prebivalci planetov, kralj, svetilničar, poslovnež, pijanec in geograf, ter plesavke baletnega ansambla. Plesavci izrazito karakternih vlog so premišljeno izbrani in so v svojih vlogah suvereni. Vlogi kače je navdušila Erika Pincano, ki se zlije s koreografijo. Poleg kače pa koreografsko posebej izstopata še točki poslovnež v izvedbi odličnega Mateja Moreta in Rožni vrt, v katerem so s pisano izraznostjo navdušile plesavke baletnega ansambla. Marin Ino se je zelo dobro oživela v Malega princa. Filippo Jorio je bil kot lisjak tehnično in karakterno odličen. Lukas Bareman je zaživel v vlogi pilota, v duetu z vrtnico Nino Noč pa sta navdušila v najbolj romantični točki večera, samo ena je moja. Glasba Aleksandre Naumovske Potisk ponuja ritmično in melodično raznovrstnost, ki jo koreograf uspešno prevede v gib. Scenografijo Matjaža Arčana, kostumografijo Ine Ferlan in videoprojekcijo Stele Ivšek pa predstava nudi vizualno privlačno podobo zgodbe. Prejšnji teden so v Cankarjevem domu na novinarski konferenci predstavili program letošnje sezone. Ta z geslom Na krilih umetnosti z vsega sveta postavlja v središče mladost in po besedah direktorice Cankarjevega doma Uršule Cetinski prinaša svežo, kakovostno, aktualno mednarodno produkcijo na vseh področjih. Predstavili so jih njihovi vodje, mi pa vam v prispevku Vesne Volk predstavljamo glasbeni del programa. Cankarjev dom je lani obiskalo skoraj 410 tisoč ljudi, to je dobrih 10% obiskovalcev vseh kulturnih prireditev v Sloveniji. Tudi letos je njegov program organiziran v abonmaje, namenjene ljubiteljem različnih umetnosti. Resno glasbo zastopata Zlati in Srebrni abonma, ki jo bo predstavil vodja programa resne glasbe opere in baleta magister Aleš Drenik. Zlati bo ponudil 6 koncertov vrhunskih gostujočih orkestrov, dirigentov in solistov. Ja, res je. Tudi ta prihajajoča sezona, moram reči, da se je blazno lepo išla, kar se planiranja tiče. K nam prihajajo nekaj zelo imenitnih orkestrov z nekaj vodilnimi imeni iz sveta klasične glasbe, pa moram reči, da program tudi nekako odzvanja dogajanje na mednarodnih odrih. V kakšnem smislu pa odzvanja dogajanje? Torej, imeli smo v bistvu srečo in priložnost povabiti pač orkestre, ki so na turneji z nekaterimi izjemnimi solisti, recimo domenem dve solistke mlajše generacije, Bomsori Kim, violinistka, in pa Isata Kenneth Mason, je pa pianistka. Obe dve sta recimo lani debitirali na tem zelo priznanem seveda festivalu BBC Proms. Koga bova še omenila, ki bo nastopil v okviru Zlatega abonmaja?
Ja, v okviru Zlatega Bonmaja je nujno omeniti prvi koncert, seveda z bamberškimi simfoniki. Dirigiral bo Jakub Hruša, ki za naslednjim letom postaja glasbeni direktor kraljeve operne hiše Covent Garden v Londonu. Solist bo pa nihče drug kot Danil Trifonov, pianistični superzvezdnik. Na sporedu bo pa rapsodija na Paganinijevo temo. No, dodatno bi pa še izpostavil koncert, to bo 9. marca, Nemški simfonični orkester iz Berlina, kjer bo solist Gil Schaham, pri nas morda mogoče malce manj znan, ampak gre za velikega umetnika, nedvomno enega izmed največjih virtuozov zadnjih nekaj desetletij, z Gremijem nagrajen umetnik, izvedel bo pa koncert Ericha Korngolda, gre za izjemno tehnično zahtevno delo, pa krati tudi zelo priljubljeno delo, saj je Korngold znan hollywoodski skladatelj iz 30-ih let prejšnjega stoletja in v tej skladbi v bistvu citira svoje znane lepe melodije iz sveta filma. Poleg tega nas v prihajajoči sezoni čakajo še violinist Ray Chen, ki bo nastopil z orkestrom italijanske Švice, in dirigentko Tabito Berglund. Z glavnim dirigentom Lucernskega simfoničnega orkestra Mihaelom Zanderlingom se v Ljubljano vrača zvezdniški violončelist Gauthier Capuçon. Sezono pa bo zaokrožil koncert orkestra Rezidenti iz Haga s pianistko Isato Kenneth Mason in dirigentko Ruth Reinhardt. Seveda je zanimiv tudi program Srebrnega abonmaja, v okviru katerega bo nastopilo nekaj starih znancev in nekaj novih vzhajajočih zvezd. Ja, res je, če začnemo z starimi znanci, prvi koncert Srebrnega bonmaja, na tem nastopa Emily Pogorelc, gre za izjemno sopranistko, američanko slovenskega rodu, navdušila je že decembra 22 v koncertu opernih arij. Tokrat prihaja pa v Srebrni bonma z godalnim kvartetom simfoničnega orkestra Bavarskega radija. Kako je prišlo do tega? Emily je do nedavnega bila članica ansambla Bavarske državne opere, seveda v Minhnu. V Minhnu živi pa tudi naš čelist Jaka Stadler, ki že kar nekaj let igra v prestižnem orkestru simfoničnega orkestra Bavarskega radija. Seveda tudi v Minhnu, odločili smo se, da bi pripravili en zanimiv spored, nek tak enakovreden dialog med sopranistko Emily in pa kvartetom, in verjamem, da nam je uspelo. Na to bo otvoritveni koncert, pa še kot zanimivost mi je v oči padal zaključni koncert, vokalni oziroma a cappella koncert. Se mi ne zdijo ravno stalnica Srebrnega bonmaja takšne zasedbe? Ne, res je. Nekako morda ste lahko opazili že lanska, torej pravkar izpeta sezona, je ravno tako prinesla vokalno poslastico, torej The King Singers. Nekako se mi zdi, da zadeva zelo lepo rezonira z našo publiko, zato sem še posebej z nekim žarom veseljem uspel pri planiranju povabiti ta vokalni oktet Watches 8. Prav tako Britanci, gre za fenomenalno skupino, gre za vokalno perfekcijo, kar dokazuje nešteti koncerti po celem svetu. Samo v tej sezoni recimo več kot 100 koncertov po Evropi, Aziji, ZDA in pa Avstraliji. Repertoarno so izjemno bogati in verjamem, da bojo navdušili vse bolj širšo publiko. Prisluhnili bomo še recitalu violončelista Ištvana Vardaja ter klavirskemu duu v sestavi Lukas in Artur Jusen. Spomladi bodo zazvenele orgle, in sicer bo nanje zaigral organist pariške stolnice Notre Dame Olivier Latry. Aprila pa nas čaka koncert pianista Simona Trpčeskega. Poleg tega program resne glasbe dopolnjuje še abonma Izvrstni, ki prinaša koncerte in glasbeno-odrske dogodke slovenskih in tujih izvajalcev različnih žanrov. Vodja programa Džeza in glasb sveta, Tina Lešničar, pa tudi letos vabi na koncerte abonmajev Glasbe sveta in Cankarjevi torki. Ja, na področju druge glasbe se nam tudi obetajo zanimivi koncerti in tudi festivala dva. Abonma Glasbe sveta, to bo še naprej taka priložnost, da prisluhnemo različnim glasovom, ki pripovedujejo zgodbe iz različnih koncev sveta, odmevajo iz neskončnih planjav, eksotičnih krajev in nam predstavljajo različne zanimive religije, običaje, kulture
in pa pojejo tudi o preprostosti in hkrati kompleksnosti življenja in nas tako mogoče tudi univerzalno nagovarjajo. Že prvi koncert iz tega cikla bonmajskega bo 21. septembra, k nam prihaja ta malijska glasbenika in sicer glasbeni par Amadou in Mariam. Združila ju je nekako usoda, bi lahko rekli, ker sta oba oslepela že v mladosti in se tako spoznala. In njuna glasba je v bistvu tako neko stičišče tradicije ljudstva bambara, roka, bluza, afrobita, rumbe. Nastopili bodo tudi Aziza Brahim, Chiquelo, Julie Fowlis, Tere Sliman, čaka pa nas še koncert presenečenja. Zdaj, džezovski del nove sezone začenjamo kar 3. oktobra, nadaljujemo z koncerti Big Benda RTV Slovenija in z gosti, tokrat bo gostja Big Benda Nina Strnad. Potem pa nadaljujemo tudi serijo koncertov Cankarjevi torki in sicer v jesenskem ciklu velja izpostaviti Harolda Lopeza Nuso, to je kubanski jazz pianist, ki se je rodil v Havani, v glasbeni družini. Potem prihaja mongolska pevka Angie, ki jazz oplaja z tradicionalnim grlenim petjem. Imar Traja Brizani bo ob svetovnem dnevu romskega jezika 5. novembra predstavil svoj novi projekt s številnimi mednarodnimi gosti. S švicarskim saksofonistom Kristofom Irnigerjem bomo praznovali 10. obletnico njegovega zasedbe in projekta Pilgrim. Tretji in ultimativni del svoje izseljenske suite naš mladi bobnar in skladatelj Žan Tetičkovič se prav zaključuje to svoje remek delo in ga bo predstavil pri nas v klubu. Do konca leta bomo imeli pa še 2 nepozabna večera v Galusovi dvorani in sicer bosta nastopila Josipa Lisac konec novembra, sredi decembra pa 3-krat na odru spet Vlado Kreslin s tradicionalnim svojim koncertom. Poleg tega se s to sezono seli v Cankarjev dom festival Godi Bodi, ki v sodelovanju z ustvarjalnim poljem Celinka navdušuje že dobrih 15 let. Njegov umetniški vodja je Janez Dovč, predstavlja pa 4 koncerte. In vsi 4 projekti bodo predstavljali svoje nove albume. Na hitro povem, Tomaža Hostnika, res izvrsten avtor, glasbenik, kantavtor, šansonjer in skupaj z tudi odličnim violinistom in aranžerjem Matijo Krečičem bosta predstavljen nov album Ljubo Žerci, potem Kiki, očarljiva mlada v zvrsti folk popa, zelo veselim njenega koncerta za zasedbo, pa potem drugi dan še zasedba Nekana za glavno protagonistko, sicer tudi violinistko v orkestru RTV Slovenija, pa tekstopisko, pevko, aranžerko Ana Mezgec za zasedbo odličnih glasbenikov predstavlja prvenec in pa še zasedba Belin, Neža Drobnič Bogataj, tudi pevka, avtorica je nekako prevedla oziroma prepesenla besedilo večinoma tradicionalnih romskih sklad. Popotovanje oziroma zlitje Slovenije, Balkana, romske in balkanske kulture. Seveda poleg tega program Cankarjevega doma obsega še program gledališča in sodobnega plesa, filmski program, kulturno-vzgojni program, humanistični in literarni program, kongresno dejavnost in razstavni program. Eden od srednjih dogodkov zadnjega tudi pooseblja fokus sezone – mladost. To bo razstava Odprti globus, ki se je začela sinoči. Seveda je vpis v abonmaje še možen, vse do začetka posameznih ciklov. Thank you.
pregledom in napovedjo nekaterih dogodkov smo končali današnjo oddajo. Za pozornost se zahvaljujemo Renato Horvat, Aleksandar Golja, Vladimir Jovanovič, Robert Markoč in Dejan Juravič. Na slišanje čez teden dni. Srečno!